su predavanja iz naslonjača o makroekonomiki. Potem, ko smo spoznali investicijsko funkcijo in potrošno funkcijo, lahko v določeni meri modificiramo prikaz narodno-gospodarske identitete. Do sedaj smo vedno trdili, da je narodno-gospodarska identiteta preprosto dejstvo, da je vsota vseh potrošenih dohodkov enaka vsoti vseh zasluženih dohodkov. Oziroma, da je tako imenovano efektivno povpraševanje enako narodnemu dohodku. Toda, če opazujemo narodni dohodek na eni strani in efektivno povpraševanje na drugi strani, ugotovimo, da imata obe kategoriji skupne lastnosti. Dohodek nesporno lahko potrošimo, kolikor pa ga ne potrošimo, pa ga privarčujemo. Na ta način je dohodek torej enak potrošnji, ki označujemo s črko C, in prihrankom, ki jih običajno označujemo z veliko črko S. Prav tako je efektivno povpraševanje po eni strani tisto, kar potrošimo na tak ali drugačen način, kar pomeni, da gre za potrošnjo, kot smo jo prej označevali v dohodku s črko C, in investicije. Torej, če opazujemo, kako pravzaprav se oblikuje efektivno povpraševanje, gre torej za potrošnjo ali za investicije. Ker vemo, da je narodni dohodek vedno na koncu dneva enak efektivnemu povpraševanju, da ni mogoče zaslužiti več, kakor gospodarstvo potrošimo, in da tudi potrošiti ni mogoče več, kakor zaslužimo, vse dokler je gospodarstvo zaprto in ne pozna mednarodne menjave, seveda pomeni, da sta tudi te dve enačbi enake. Če jo napišemo, dobimo, da je dohodek enak potrošnji plus prihrankom in da je efektivno povpraševanje enako potrošnji plus investicijami. Ker to dvoje mora biti, kot smo dejali, na koncu dneva vedno enako, ker je to značilnost narodne gospodarske identitete, potem seveda pomeni tudi to, da velja enačba, ki je pravzaprav identiteta, C plus S je enako, vedno enako C plus I. Če potrošnjo na eni in na drugi strani črtamo, dobimo novo identiteto, prihranki so enaki investicijami. To je pravzaprav novi izraz narodno-gospodarske identitete. Podobno kot smo pri narodno-gospodarski identiteti v osnovni obliki domnevali, da se vedno izoblikuje na koncu dneva, ker preprosto ni mogoče več zaslužiti kot nekdo na vas potroši in obratno, tako seveda velja tudi ta narodno-gospodarska identiteta vedno na koncu dneva. Na začetku tekom dneva je mogoče, da gospodarstvo ni v takem ravnotežju, ampak kot smo dejali, na koncu dneva takšna identiteta mora biti uresničena. To pa pomeni, da investicije, ki so v tem primeru efektivno povpraševanje, določajo prihranke, ki so v bistvu izraz narodnega dohodka. In da seveda tudi te prihranke določajo, kakšne so pravzaprav lahko investicije, če seveda govorimo o zaprtem gospodarstvu, kjer ni uvoza, izvoza in, kot smo videli kasneje, kapitalskih tokov. Ta novi izraz narodno-gospodarske identitete za lahkoto tudi vrišemo v graf. Ta graf ima na eni strani investicije, na drugi strani prihranke. Investicije morajo biti na koncu dneva enake prihrankom, pa tudi prihranki morajo biti na koncu dneva enake
investicija, kar pomeni, da to novo obliko narodno-gospodarske identitete kaže žarek, ki teče iz koordinatnega izhodišča takšnega grafa pod kotom 45 stopinj. Ta žarek kaže, torej, kakšno stanje gospodarstvo mora. Rekli smo, skoraj tako, kakor pri neki naravni zakonitosti doseči na koncu vsakega gospodarskega dne. V narodno-gospodarski identiteti, ki povezuje investicije in prihranke, način nastajanja investicij že poznamo. Povedali smo, da so investicija funkcija obrestne mere in da investicije poleg te odvisnosti od obrestne mere sestavljajo tudi tako imenovane avtonomne investicije. Ta odnos smo opisali z investicijsko funkcijo. Na drugi strani te skrajšane oblike identitete pa seveda imamo prihranke, o katerih še nismo povedali nič posebnega. Opredelitev prihrankov je pravzaprav preprosta, če se spomnimo kategorij, ki smo jih do sedaj že uporabljali. Rekli smo, da je narodni dohodek enak potrošnji plus prihrankom. Če izpostavimo prihranke, dobimo YS minus C. C pa že poznamo. C pa lahko opišemo s potrošno funkcijo. C je A plus B krat YS. In če vstavimo to v ta izraz, dobimo, da so prihranki enaki YS minus A minus B krat YS. In če še malce preuredimo ta izraz, ugotovimo, da so prihranki enaki minus A plus 1 minus B krat YS. S tem smo dobili tako imenovano funkcijo varčevanja. Ob potrošnji funkciji, investicijski funkciji smo sedaj spoznali tudi funkcijo varčevanja. Ta funkcija varčevanja je zelo razumljiva, ima negativno vrednost avtonomnega dela potrošnje, kar pomeni, da tudi na varčevanje vpliva vse tisto, kar je avtonomno in vpliva na potrošnjo, kar je tudi razumljivo, saj je varčevanje nasprotje od potrošnje, potem pa je odvisno varčevanje tudi od velikosti dohodka. Ena minus mejna nagnjenost potrošnji, smo dejali, je mejna nagnjenost varčevanju, kar pomeni, da je varčevanje odvisno od tega, kakšen je dohodek. Funkcijo varčevanja lahko zlahka vrišemo v grafikon. Če na absciso vrišemo narodni dohodek, na ordinato vrišemo varčevanje, dobimo premico, ki ima dotikališče na ordinatni osi v negativnem polju, saj prvi del funkcije varčevanja določajo avtonomne oblike potrošnje, seveda v obliki negativnih vrednosti. Potem pa ta funkcija narašča z določenim naklonom, ki ga določa mejna nagnjenost k varčevanju, seveda v odvisnosti od narodnega dohodka. Čim večji je narodni dohodek, večje je tudi varčevanje. Funkcijo varčevanja lahko povežemo investicijsko funkcijo, skrajšano obliko narodno-gospodarske identitete in funkcijo varčevanja v enotni ekonomski model. Takšen ekonomski model je predstavljen tudi na tej skici. Najprej imamo investicijsko funkcijo. Kot vemo, so investicije v obratni smeri odvisne od obrestne mere. Višja obrestna mera, manjše investicije. Potem smo predstavili
narodno-gospodarsko identiteto v obliki prihranki so enake investicijam, tako da smo investicije postavili na abscisno os, prihranke pa na ordinatno os. Na desno stran k temu grafikonu pa smo potem pristavili še funkcijo varčevanja. Varčevanje je na ordinati, narodni dohodek pa na abscisi. Če pogledamo sedaj soodvisnost teh kategorij, potem vidimo, da določena obrestna mera določa obseg investicij. Te investicije morajo biti na koncu dneva enake prihrankom. Da bi imeli določene prihranke, pa moramo imeti določen dohodek. Tako imamo povezavo med obrestno mero in narodnim dohodkom. Iz grafa hitro vidimo, da če je obrestna mera nižja, kot pa ta, ki smo jo prvotno domnevali in je narisana za zeleno barvo, dobimo seveda večje investicije, nižja obrestna mera pomeni večje investicije. Večje investicije vodijo tudi do večjih prihrankov, večji prihranki pa so povezani z večjim narodnim dohodkom, epsilon S2. To pa je obrestna mera 2. Iz tega grafa je tako jasno vidno, da so obrestne mere povezane z narodnimi dohodki v obratni smeri. Če bi to narisali v poseben grafikon, bi lahko na ordinatni osi narisali obrestne mere, na abscisni osi pa narodne dohodke in bi dobili takšno obratno odvisnost. Zelena barva, višja obrestna mera, manjši narodni dohodek. Rdeča barva, nižja obrestna mera, večji narodni dohodek. Dobili bi krivuljo, ki povezuje obrestno mero z narodnim dohodkom. Takšno krivuljo imenujemo IS krivuljo in je ena temeljnih krivulj v kenzijanski analizi makroekonomskega ravnotežja. Ena temeljni krivulj, ki pojasnjuje, kako pridemo do ustrezne razlage narodnega dohodka v nekem gospodarstvu. Tudi tu vidimo tisto, kar smo spoznali že pri investicijski funkciji, da investicije v bistvu odločajo o tem, kakšen je na koncu dneva narodni dohodek. IS krivulja je tudi ena temeljni krivulj sodobnejše različice kenzijanizma, ki se je pojavila, kot smo pojasnili v uvodu k tem predavanju, v obliki tako imenovane neoklasične sinteze. IS krivuljo tudi z lahkoto pojasnimo s pomočjo računstva in matematike, če se le zavedamo posameznih formul, ki smo jih že do sedaj spoznali. Dejali smo, da lahko narodno-gospodarsko identiteto izrazimo na krajši način, kot enakost investicij s prihranki, potem pa lahko investicije in prihranke nadomestimo z ustreznimi funkcijami. Za investicije že vemo, da sestavljajo te tako imenovani avtonomni del in potem tisti del, ki je odvisen od obrestne mere. Za prihranke pa tudi vemo, da so v bistvu povezani s potrošno funkcijo in da velja negativna vrednost avtonomne potrošnje plus nagnjenost k potrošnji in narodni dohodek. Če izraz preuredimo, dobimo izraz A plus N, zatka dva avtonomna elementa v efektivnem popraševanju, deljeno s 1 minus B, minus ta odvisnost od obrestne mere, B, prav tako deljeno z 1 minus B krat obrestna mera, je enako narodni
dohodek. Sadka dobimo enačbo, ki kaže odvisnost med obrestno mero in narodnim dohodkom. Odvisnost, ki smo jo grafično predstavili, so to tako imenovano IS krivuljo. Zakaj je IS krivulja tako pomembna v kendijanski analizi gospodarstva? Odgovor je zelo preprost. IS krivulja pravzaprav kaže ravnotežje v gospodarstvu, ki se mu ni mogoče izogniti. V ozadju IS krivulje je namreč narodno-gospodarska identiteta, za katero smo rekli, da je kakor naravna zakonitost v gospodarstvu in da jo gospodarstvo mora doseči na koncu dne, čeprav je lahko pred tem v neravnotežju. Vse to velja tudi za IS krivuljo. Če smo nad to krivuljo, potem seveda pomeni, da so dane investicije, dohodek pa je prevelik za ravnotežje, kar pomeni, da so tudi prihranki večji, kakor jih potrebujemo za investicije. Če so prihranki večji, kakor jih potrebujemo za investicije, potem pomeni, da v resnici nimamo efektivnega povpraševanja, s katerim bi se dohodek realiziral na ustrezni ravni in da bi s tem nastali tudi dovolj veliki prihranki. Če smo pod to krivuljo, pa pomeni, da so recimo obrestne mere preniske za nek narodni dohodek, v tem primeru pa so investicije višje, te večje investicije seveda zahtevajo tudi večje prihranke, to pa seveda zahteva večji dohodek, kar pomeni, da investicije kot element efektivnega povpraševanja, kot dohodke, ki jih potrošimo v gospodarstvo, določajo, zahtevajo višje dohodke, ki jih zaslužimo, večje narodne dohodke. Ta enačba lepo kaže tudi, da jo je možno premikati, da takšno ravnotežje lahko spreminjamo. Če predpostavljamo, da poskušamo ob istih obrestnih merah doseči večji dohodek, potem to pomeni, da se mora ta krivulja premakniti navzgor. Kot vidimo iz enačbe, je to mogoče doseči na ta način, da se poveča avtonomna potrošnja gospodinjstev, da se poveča avtonomna potrošnja za investicije ali da se zmanjša odvisnost investicij od obrestne mere. V takem primeru bo nastal premik IS krivulje na desno navzgor, kar bo omogočilo ob enakih obrestnih merah višje dohodke. Prav tako je mogoče domnevati, da se spreminja mejna nagnjenost potrošnje oziroma mejna nagnjenost k varčevanju. Če se mejna nagnjenost k varčevanju poveča, potem se avtonomni del enačbe IS krivulje zmanjša, kar pomeni premik presečišča IS krivulje na abscisni osi proti koordinatnemu izhodišču, po drugi strani pa se poveča nagib krivulje, kar pomeni, da ta krivulja postane bolj strma. Na ta način dobimo bolj strogo odvisnost med obrestno mero in dohodkom. Zato, da bi povečali za nižjo obrestno mero narodni dohodek, moramo tedaj bolj znižati obrestne mere, kot pa, če bi bila mejna nagnjenost k varčevanju manjša. Na ta način vidimo, da ima gospodarska politika zelo verjetno vpliv na položaj IS krivulje. S tem pa ima vpliv tudi na to, kako pravzaprav se oblikuje narodni dohodek in sicer ne glede na to, kakšne so razmere na finančnih trgih, kjer se oblikuje obrestna mera.